Hej, pozdravljeni. Ste že opazili, kako včasih vi sami ne ozavestite, kaj vas obremenjuje, ste le nerazpoloženi, slabo se počutite, pa sitni, razdražljivi. In včasih je enako z našimi otroci, ne? Sitni so, prepirajo se za nekaj, kar se nam zdi brez veze. In včasih vedo, kaj jih muči, pa ne upajo povedati, včasih pa tega niti sami ne ozavestijo, samo nekaj jih pač muči in potem to kaže na ta način, da so sitni do svojih bratcev, sestric, do nas in tako naprej. Pri nas se to že kaže včasih na malo drugačne načine, zato ker sta moji starejši hčeri že najstnici in zgodilo se je, da ste bili pred dnevi zelo tako, še bolj kot ponavadi, našpičeni druga na druga. Kar tako ostro sta se obravnavali drugo in postalo mi je jasno, da tu zadaj tiči nekaj večjega. In potem sem se jaz kot izkušena mati malo posmukala okrog, malo načela neke določene teme, malo povprašala, kako je kaj v šoli, med prijatelji in tako naprej. In zgodil se je težko pričakovan trenutek, ko se je ta mlajša odprla in se je zjokala. In je tulila kot dež in je špricalo solze in teklo je z nosa in bil je čisti obup. Ker otrok namreč ni poslušal mojega nasveta in se je učila za test strogo po predtestu. Čeprav sem jo opozorila, naj se nauči vso snov, bla, bla, seveda se je ni. In rezultat je bil slaba ocena. To je tiščalo, oceno je dobila en dan prej, potem jo je to tiščalo, nekako mi ni to želela povedati, dokler nisem jaz sama dovolj podrezala, da sem ugotovila, kaj jo muči. Kaj je bilo v tistem trenutku najpomembneje, da jaz njej povem, ko je tako strašansko jokala zaradi slabe ocene? Povedala sem ji, slaba ocena ne pomeni, da si ti slaba. Slaba ocena ne pomeni, da ti nisi vredna. Slaba ocena ne pomeni, da ti nisi sposobna. Še vedno je malo hlipala, ampak me je začela malo prijazno zreti vame. In potem sem nadaljevala. Kaj se iz tega spodrsljaja lahko naučiš? Kako boš to oceno popravila? Kako boš šla do učiteljice in ji predstavila, kaj si ti zdaj želiš narediti? In ko smo to predebatirali, je tako odleglo, da je zlezla k meni, čeprav je stara že 11 let, kot majhno dete se pocartala, se mi velikokrat zahvalila in še potem zvečer, čez nekaj ur, mi rekla: Mami, koliko lažje mi je zdaj, ko sem ti stvari povedala. To delim z vami zato, ker se v nas starših neko prepričanje vzbudi, ko se otrok sooči z slabo oceno ali pa s spodrsljajem, da takrat pa mi moramo na ostro, takrat pa moramo ga posvariti in mu groziti in mu zabičati, naj tega ne ponovi in mu po možnosti še z najboljšimi nameni povzročimo rane in ga še bolj zablokiramo pred učenjem. Ker mu nehote sporočimo, ne zmoreš, slab si, ne gre ti in potem samo ne, da bi se tega zavedali, še večamo razdor med nami, mu povzročamo še več odpora proti šoli in zaradi tega, ker se počuti nesposobnega, se potem tudi slabše nauči. Tako da svojimi strahovi stran, sprejemanje, ljubezen, sočutje in pa spodbuda. To so magične sestavine za uspeh v starševstvu in v poučevanju. Lepo se imejte, preizkusite in mi povejte, kako se je to obneslo pri vas. Se vidimo!